Današnje predavanje v razrednem boju se bo dotaknilo treh tem. Nekaj glavnih ali osnovnih zakonitosti oblikovanja razredov in razvoja protislovja med njimi. Na to drugem sklopu glavne smeri in rezultate razrednih bojev v zlasti evropskih družbah od pojava kapitalizma in današnja razredna struktura in pogoji za boj proti kapitalizmu. Začeli bomo z trivialno ugotovitvijo, da je razredni boj med razredi. Lenin pa pravi, da so razredi velike skupine ljudi, ki se razlikujejo po svojem ekonomskem položaju. Ekonomski položaj razreda je odvisen od njegove vloge v družbeni in v tehnični delitvi dela in na splošno velja, da razred, ki razpolaga z proizvodnimi sredstvi, torej grobo rečeno s stroji in surovinami in tehnologijo, je vladajoči razred. Vladajoči razredi do zdaj vedno v zgodovini so bili razredi neproizvajalcev, naprimer kapitalistični ali feudalni razred, medtem ko so razredi neposrednih proizvajalcev podrejeni in zaradi tega prisiljeni delati v korist vladajočega razreda. Takoj na začetku bi rad opozoril, da ekonomskega razpolaganja ne smemo zamenjevati za pravno lastnino, ker če vi pomislite, ne, danes velik del Slovencev recimo ima v lasti kakšne delnice, pa to seveda ne pomeni, da so formalno lastniki ali pa so lastniki nekih podjetij, kar pa seveda ne pomeni, da so kapitalisti, ne, ker ne razpolagajo zares z sredstvi, ki so v teh podjetjih. Po drugi strani imate recimo klasičen primer, zlasti v Angliji, zakupnika, kapitalista na kmetih, ne, mislim na podeželju, ki ni pravni lastnik, pa kljub temu ekonomsko razpolaga z to svojo najeto zemljo. Ekonomski položaj od razreda je seveda odvisen tudi od tega, kateremu produkcijskemu načinu pripada. Ne. V družbah, kot je naša, je glavni seveda kapitalistični produkcijski način, vendar so tudi drugi. Ne. Zlasti mala blagovna proizvodnja kmetov, tudi obrtnikov in še trgovcev, če hočete, ki jih nihče neposredno ne izkorišča, ker sami razpolagajo s svojimi produkcijskimi sredstvi, in to ne samo ekonomsko, ampak tudi tehnično. Oni obvladajo svoj proizvodni proces. V kapitalistični družbi to ne preladuje po logiki stvari kapitalistični produkcijski način, zato je, kot bi rekel Mao, glavno protislovje v tej družbi med kapitalističnim in delovskim razredom, ostala protislovje med drugimi razredi so pa podrejena. Pričemer je treba vedeti, da tisti razred, ki je ekonomsko podrejen, je praviloma podrejen seveda tudi v politiki in v ideologiji, kot ste rekli Marx in Engels, vladajoče misli so misli vladajočega razreda. Protislovje med tema dvema glavnima razredoma je praviloma antagonistično, torej nasprotujoče, ker se njuni interesi v večini primerov izključujejo. Ne, recimo, višji profit ponovat pomeni nižja plača in narobe. Medtem, ko so pa protislovje med ostalimi razredi večinoma neantagonistična. Ne. Recimo, interesi malomeščanstva niso nujno nasprotni interesom kapitalističnega razreda, še manj delovskega, ker se te razredi med sabo praviloma, bom rekel, ne izkoriščajo. Ne. In to je pa podlaga za to, da se oblikujejo razredni bloki ali zavezništva, ki so eno pomembnih dejavnikov razrednega boja. Zelo važno je na začetku povedati tudi, da odnos med vladajočim in podrejenim razredom ni samo antagonističen, ampak je tudi nesimetričen. Kajti, ko vladajoči razred opravlja, izvršuje svojo funkcijo v neki razredni družbi, s tem hkrati tudi vzdržuje razredno strukturo in svoj interes znotraj nje. Ne? Že samo s tem, da izvršuje to funkcijo, že samo to izvrševanje je razredni boj vladajočega razreda v najširšem smislu. Na drugi strani imate pa podrejeni razred, ki pa z izvrševanjem svoje funkcije v razredni družbi deluje v nasprotju svojim interesom. Ne? Zato je razredni boj podrejenih razredov po definiciji zavesten, ne? Tako rečemo. Začne se šele, ko se zavejo svojega podrejenega položaja, in začnejo delovati v svojem interesu, tole proti logiki vzdrževanja razredne družbe.
bom to ponazoril. Razredni boj kapitalističnega razreda v tem smislu, ne, najbolj splošnem, poteka kot spontana konkurenca med posameznimi kapitalisti. Ne. Tem, ko si vsak zase poskuša doseči recimo temu optimalen profit, ne, najvišji, kar ga on lahko pričakuje, dosežejo tri stvari. Prvič ohranjajo delovski razred v položaju, ko mora še naprej sprodati svojo delovno silo. Ne. Skratka, držijo plače na dovolj nizkem nivoju, da se splača izkoriščanje in da seveda delavci ne morejo si zagotoviti recimo kapitala ali pa sredstev, da bi bili neodvisni od kapitalističnega procesa. Ne more recimo postajati obrtniki. Hkrati si, poleg tega, da postimo, da si zagotavlja tudi sredstvo za svojo luksuzno potrošnjo, zagotavlja tudi akumulacijo za širjenje proizvodne in za nek način ohranjanje celotnega sistema. Ne. Torej, to dela bolj ali manj spontano. Mi seveda vemo, da ima svoje organizacije. Mi vsak dan beremo stališča teh organizacij v medijih, ki so v lasti kapitala, ali pa tudi, če niso, zastopajo glavno njegovo stališče. Ampak kljub vsemu, ne, že brez tega stvar na nek način deluje. Nasprotno pa se razredni boj delovskega razreda, ali pa podrejenih razredov nasploh, začne šele, ko si delavci nehajo konkurirati med sabo, ampak se organizirajo in za začetek, na primer, zahtevajo više plače ali pa več pravic, čeprav to seveda lahko ogroža konkurenčnost njihovega konkretnega podjetja, panoge ali pa celo cele države. Zato je prva stopnja razrednega boja podrejenih razredov to, da presežejo svojo spontano ideologijo, torej tiste nazore in reflekse, da tako rečem, s katerimi se oni prilagajajo svojemu položaju v ekonomskih odnosih. In žal nič ne pomaga, če ima, da ima, in to pravilo ne ima, ne, razred svoje organizacije, recimo svete delavcev, sindikate, celo politične stranke, če te organizacije ne razvijajo pravilnega razrednega stališča. Glavno merilo te pravilnosti pa je, da izraža v tem interes celotnega razreda, ne pa recimo samo neke frakcije ali pa nekega sloja, kaj pa vem, recimo delovske aristokracije. Ne. V drugem koraku pa mora seveda razredni boj doseči to in zlasti te organizacije razredne, da to stališče zavzame čim več ljudi, ki so v enakem družbenem položaju. Ne. Skratka, stališče dejansko, ki ga zavzemajo pripadniki nekega razreda, se lahko zelo razlikuje od tega, kakšen je pač njihov družbeni položaj. Tudi to je en od razlogov, zakaj so možna zavezništva, kot bomo kasneje videli, tudi med načeloma nasprotujočimi si razredi. Ne. Vemo iz zgodovine, zlasti zgodovinarji veste, ne, kako velike ovire so morali premagati kmete, recimo, ne, ki so bili pri nas od konca 15. stoletja neprestano revolucionarni in vse do, recimo, zemljiške odveze, pa vendar ne nikoli zares uspešni, ker sta jih feudalna razdrobljenost in tudi vezanost kmeta ponovati nad svojo mehno parcelo, ne, pogosto pač popolnoma ovirala pri organizaciji in idejnem tudi razvoju, bom rekel, da ne govorim sploh o vojaškem tega gibanja. Dobro, zdaj lahko pridemo že kar na drugi sklop in upeljamo zgodovinsko gradivo, ker bojo potem stvari postale nazornejše. To šolsko schemo seveda vsi poznamo in pripoveduje o tem, da je razredni boj med sužnjelastniškim razredom in razredom sužnjev v antičnih družbah se končal z zatonom sužnjelastniške družbe, ki jo je spodrinila feudalna družba, katere je bilo glavno protislovje med feudalci in podložniki, ki pa je tudi sama po približno 1000 letih, dobro, pustimo zdaj datume nekje prej, nekje kasneje, ne, recimo na naših tleh se je tudi kasneje objavljala, no, ampak recimo skratka približno kot sistem po 1000 letih podlegla kapitalizmu. Samo protislovje med buržoazijo in proletariatom, ki je seveda glavno protislovje tega načina proizvodnje, se je že na Zahodu že v 19. stoletju zaostrilo v razredni antagonizem, celo revolucionarni, še zlasti pa na periferiji v 20. stoletju, kjer je tudi prišlo do številnih socialističnih revolucij.
kljub temu kapitalizem ni propadel, se je pa močno preoblikoval in to, kar hočem pokazati na koncu te scheme v tem četrtem členu, je, ne, da če poštevate protisocialistično, da je tako rečem, doktrino v družboslovju in politiki, boste nekak na stališču, da glavno protislovje sodobne kapitalistične družbe ni več med kapitalističnim in delovskim razredom, ampak znotraj, recimo temu široko rečeno, srednjega razreda, zlasti med managementom in uslužbenci, imate pa seveda cel kup verzij te ene in iste doktrine. Ne? To protislovje ne bi bilo, kot smo rekli, ne antagonistično, torej ne izključujoče, ne nasprotujoče in z njim ne bi se v resnici končal primat razrednega boja nad družbenimi procesi. Ta doktrina je sicer v zatonu, kar se mene tiče, ne? Med drugim zato, ker že od 70-ih let močno odstopa od stvarnosti. Ker vemo, ne, da od takrat se je kapitalizem razširil ne samo na tako imenovane bivše socialistične države, ne, ampak tudi na večino tretjega sveta in je s tem povzročil enormen porast delovskega razreda, čisto tem ožem smislu mestnih delavcev, ne, ki se nikoli ni bilo več kot danes, hkrati pa tudi sorodnih razredov, ki jih izkorišča bodi se domači, še raje pa tuji imperialistični kapital. In drugi proces, ne, ki nekako negira to teorijo, je ta, da so se na zahodu, da se je na zahodu kapitalistična organizacija razširila na sfere življenja, ki so bile prej izključene iz kapitalistične akumulacije, od socialne države pa do recimo temu kulture v širokem pomenu. In še več, celo so se zaostrile dohodkovne, zlasti pa premoženske razlike, ne, med recimo velik kapitalisti na eni strani, ki jih gledate po teh svetovnih lestvicah in širokimi množicami delovnih ljudi. In hkrati tudi danes vidimo že velikrat, ne, da strada zelo slavi ljudi, ki so nekak tisti klasični kao kapitalisti, podjetniki, ki združujejo vse po obe funkciji, torej in lastnika, in upravljavca, in hkrati izumitelja, ne vem kaj še vse, kot so te razni Elon Musk, Steve Jobs, Jeff Bezos, se mi zdi, da se reče, in skratka te Amazon, Facebook in podobni pač maheri. Ne? Ali kljub temu, ne, kljub temu da razvoj gre v smeri, kot sem jo opisal, ne, za vladajočo ideologijo v resnici razredni boj, kvečemu postranski pojav in prevladajoča predstava v družbi je danes recimo temu kvečemu svojna, ne, doma malo več, malo manj, ali pa mogoče stanovska, ne, mi smo zdravniki, mi smo šolniki, mi smo to pa to, ne pa razredna. Ne. No, jaz pa trdim seveda, da razredni boj ostaja odločilen in že iz te šolske scheme ugotavljam neke elemente za potrditev te teze. Kot vidite se, protislovje med vladajočimi in podrejenimi razredi ne reši na ta način, da bi bivši podrejeni razred postal vladajoči razred, da bi služni nadomestili služne lastnike in postavili, ne, torej vladajoči razred nove družbe, ampak da vladajoči razred enega produkcijskega načina, ki je podrejen, postane vladajoči razred celotne družbe in da izrine tisti stari produkcijski način, če se da, ne, popolnoma, ali pa vsaj geografsko in statusno. Seveda, zgodovinska naloga delovnih ljudi in socialističnega gibanja je seveda drugačna kot ta, ne, in ni ta, da bi postali recimo delavci novi vladajoči razred, ampak da razbira ta začaran krog in začnejo graditi brezrazredno družbo, ne, drugač organizirano na neizkoriščevalskem produkcijskem načinu. Ampak dajmo lepo počas napredovati in se malce še vse nastaviti o tem, kako se je potekal prehod iz feudalizma v kapitalizem, ki je bil dolg proces, ki traja 500 let, je pa zanimiv prvi zato, ker so nekatere splošne zakonitosti razrednega boja v njem razvidne, drugič pa zato, ker določa v veliki meri tudi pogoje razrednih bojev danes. Ne?
akumulacija kapitala v pravem pomenu besede se začela v 14. stoletju, recimo, v severni Italiji. Vendar ne proizvodni, ampak v trgovini, zlasti trgovini na dolge razdalje in v finančnem sektorju, bančnem, zavarovalniškem, borzi in tako naprej. In kar pomeni, da je bil kapitalizem že prvih 400 let, recimo, ne, mednaroden pojav, ne bom rekel svetovni, no, pa definitivno mednarodni, globalni pojav, ni pa bil narodno-gospodarski pojav. To pa je postal šele v Angliji, recimo da v 18. stoletju. In sicer zakaj? Zato, ker je tam uspelo feudalcem v neki splošni evropski agrarni krizi z ogrejevanjem znamenitim zemljišč, o katerem Marx piše, kar so začeli deloma zaradi ovčereje, deloma zaradi gojenja žita, ampak kakorkoli izrivati so začeli bolj ali manj samostojne kmete, bodi si podložnike, zakupnike ali pa tudi čist prave samostojne kmete, ki so bili takrat verjetno v Angliji že v večini, ker feudalizem je že se razkrajal. In v tej procesu, ki mu rečemo prvotna akumulacija kapitala, in je v bistvu oblika razrednega boja feudalcev, uspel doseči kaj? Uspel doseči, da se je zemlja iz privilegije, ki je bila vezana na osebo zemljiškega gospoda, spremenila v kapital. Da se je velik del tega plemstva preobrazil iz feudalcev v, recimo temu, veleposestnike, ki so sicer v Britaniji ohranili te svoje naslove in celo svoj parlament in tako naprej, pa kralje, ampak kljub vsemu, tudi tam je bila resna buržoazna revolucija in te ljudje so se buržoazirali. Če ni res nujno predlagam, da bomo pojmi, ali kaj tazga, da je treba kakšno besedo po sebi pojasniti? V bistvu ne. Sem v bistvu hotel samo nekak svoj pogled na interpretacijo. Odlično. Na koncu to je znan za diskusijo. Ja. Hvala. Malenkost. Skratka, plemstvo je torej zemlja iz privilegija, plemstvo je v veleposestnike in tisti bolj ali manj samostojni izrinjeni kmeti pa bodi si v kapitaliste zakupnike, ki so potem naprej kapitalistično kmetovali, ali pa v kmečki proletariat, ki je šel potem v mesta kot delovna sila za nastajajočo industrijo, ali pa je delal pač na vasi. Ne? In ker je ta novi zakupni kapitalist moral plačevati veleposestniku, bivšemu feudalcu rento, torej denarni dohodek, in svojemu delavcu, ker delavcev zemlje ni več bilo, ne? Sam pa ni mogel obdelovati tudi zemlje, izplačevati plačo oziroma mezdo, je moral imeti zelo visoke denarne dohodke, mogel je doseči maksimalen dohodek na trgu. To ga je pa stalno silno k temu, da dviguje produktivnost, da uvaja nove tehnologije najprej v kmetijstvo in kasneje seveda tudi do industrijske evolucije v mestu. In hkrati na ta način se razvijajo tudi trgi produkcijskih faktorjev, ki jih prej v glavnem ni bilo, ker so bili pač to vezani na osebo in privilegije. Bodi si dela, veste, tlačar ni sam razpolagal svojo delovno silo. Je bila pač na nek način last njegovega zemljiškega gospoda, ne? Pa tudi cerkve in tako naprej. Zemlja ni bila stvar, ki bi bila blago. Zemlja je podelil vrhovni gospod, ne, cesar ali pa kralj, svojim raznim fevdnikom, ki so šli tja dol do ministerijala in to ni bilo nekaj, kar bi se dal kar tako prodajati. Ne. Ponovat je bilo vedno vezano, pa še to ne. Tudi takrat je bilo treba se potruditi, da se to nazaj dobili in tako naprej. Ne, ne vem, ob tem ustrečevanju knezov na Gosposvetskem polju, ne, tam sta potem, ko ste opravljali obred na knežjem kamnu in se oblekla v nazaj v plemiško obleko, je pač on in palatinski grof, ki je bil goriški grof ponovat, ne, spet podelila svoje fevde stanovom, torej pač tam koroškemu lokalnemu plemstvu. Ne. No, skratka, da ne gremo preveč v te detalje. Hočem vam reči to, da je nastal tudi notranji trg produkcijskih sredstev in življenjskih potrebščin in ta notranji trg je odločilna stvar, da se je kapitalizem prvič usidral v proizvodni, v narodno gospodarstvo in takrat naprej ni več, se ni več umaknil. Ne. Kot sem poskušal pokazati, vam hočem povedati to, da je ta razvoj predvsem posledica razrednih bojev. Torej ne samo spremenjenih količin, jasno, tudi spremenjenih količin, ampak pomemben je tudi subjektivni faktor, reakcija plemstva na te spremenjene okoliščine. To pa potrjuje primerjalna analiza z ostalimi območji v Evropi,
kaj ti drugod v Evropi je plemstvo praviloma ohranilo še nekaj časa oblast tako nad zemljo, kot nad podložniki, ker je pa samo bilo pod pritiskom mednarodnega kapitalizma, se je ohranilo s tem, da je začelo zaostrovati izkoriščanje kmetov in da je celo na novo uvajalo tlačanstvo tam, kjer ga ni že več bilo ali pa ga sploh nikoli ni bilo, ne? Recimo na Poljskem, v Rusiji in tako naprej. Ne? In to je bil tudi eden mimo grede vzrokov za kmečke upore, ki jih plemstvo v neki točki ni bilo več sposobno obvladati svojo plemiško vojsko, kar pomeni, da se je takrat začela tudi razvijati absolutistična država, od katere so bili odvisni. In protislovje med feudalnim in kapitalističnim gospodarstvom v teh deželah je postalo vedno bolj zaostreno, torej antagonistično, pa tudi med kmetstvom in feudalci. Ne? V Franciji se je leta 1792 in potem malo naprej razvešlo relativno hiter način z božazno, torej meščansko demokratično revolucijo. Torej skupno akcijo razredov, ki so bili nasprotni feudalizmu, zlasti seveda božaziji, malo meščanstvu, pa tudi kmetstvu. In takrat so se kmetje zagotovili lastnino zemlje, torej temu, čemu mi rečemo zemljiška odveza, čeprav tam ni bila na ta način formulirana, in tudi osvoboditev od podložništva, prisilnega dela in tako naprej. Božazija in malomeščanstvo sta si pa zagotovili svobodo trgovanja. In grede, hkrati se tudi antagonizem med kmeti in mesti rešil, ker prej so se kmetje bili prisiljeni zelo veliko ukvarjati s trgovino in tako naprej, ki so hkrati cehi in meščanstvo zelo poskušali pač več čas omejevati. In noter so se pa tudi feudalci, ne, odhoti so da malce umastiti. In zdaj ta stvar je v bistvu rešila zadeva sicer radikalno v korist meščanskega trgovstva, uvedla svobodno trgovino, v kateri kmete seveda niso več imeli kaj iskati feudalci, pa tudi niso več imeli sredstva, da bi se s tem ukvarjali. V Avstriji, torej pri nas, buržoazija ni podprla kmečki gibanj, nasprotno kot v Franciji, torej druga oblika razrednega boja. Bodi si zato, ker je bila sama feudalna, deloma zato, ker jim bi na ta način škodila zemljiška obveza, hkrati se pa tudi sama opirala recimo na absolutizem proti plemstvu in kmetstvu, ne? Tako da za njo je bila revolucija problematična stvar. In ravno zato, ne? Ker so se vsi nekako zanašali na to absolutistično državo, je bila ta država močen samostojen faktor med razredi, ki je hkrati lahko v tej državi igral tudi na nacionalna nasprotja, ki so se širila z razkrojem feudalizma. Kaj ti potvemo, narodnost je pojav, ki se v tem modernem smislu pojavil z razkrojem feudalizma in v kapitalizmu. Narod združuje načeloma svobodne, saj formalno svobodne in enakopravne ljudi. Ne, v srednjem veku je pa takih zelo manj. Ne. Vključen med plemiči ali pa delom meščanstva, ne, te ljudske množice so na pol ljudi, ne, v tem pravnem smislu. Ne. Slovenska in slovanska nasploh, ali pa saj ta zahodnoslovanska narodna gibanja, so bila v božaznih revolucijah, ki so v Avstriji izbruhnili leta 1848, pomlad narodov, tako je bila, oziroma bolje rečeno mačna revolucija, so bila na strani reakcije. Zato, ker sta pri nas narodno gibanje vodila duhovščina in buržoazija, ki, kot rečeno, iz ekonomskih razlogov nista hotel zemljiške odveze, vsaj ne brez odškodnine, iz narodno-političnih razlogov sta pa zavračali sodelovanje z mađarsko in nemško, ne, buržoazijo. Torej sta kmete na nek način zanemarili, pa pustili na cedilu in na drug stran podprli absolutistično državo, ki pa je potem, ne, ironija zgodovine, ki je zelo lepo pripomnil nekje Marx, Slovencem oziroma nasploh Slovanom dala za nagrado tisto, kar je Mađarom in Nemcem dala za kazen. Ne. Skratka, tako kot ni dovolila združitve Nemčije, ne, ni dovolila, da bi se ustanovila zedinjene Slovenije kot neke posebne enote, ampak je do kraja v bistvu, do leta 18. zdržavala deželno ureditev in tudi večino božaznih svoboščin ni ljudem pač zares dalo. Ne. Torej, pripominjamo, ne, da slovenska buržoazija ni opravila svoje zgodovinske naloge na nek način, ne, da ni do kraja modernizirala družbe, daleč od tega, kar pomeni, kaj hočem reči, modernizirala, ni vzpostavila neagrarnega industrijskega gospodarstva in tako imenovane civilne družbe.
Predsednik Mao je to problematiko zajel z značilno formulo. Mao sem zamišljal, kako bi ga imenoval. Ampak Mao prije je bil predsednik, je leta 37, če se ne motim, napisal, znan spisal protislovje in prav. Protislovje med feudalizmom in ljudstvom se je odpravi z buržoazno demokratično revolucijo. Kar hočem jaz povedati je, da v vzhodni Evropi ni bilo buržoazno-demokratične revolucije, zemljiško odvezo je dala absolutistična država in sicer proti odškodnini, zaradi česar je nastal ogromen razred malega kmetstva z zelo nizko produktivnostjo, ki se mora že zato, da je nekako normalno gospodarno množično zadolževati ali pa izseljevati. Ne? Vodilna frakcija kapitalističnega razreda v tem državi ostala finančna buržoazija, ne pa recimo industrijska buržoazija, kar je bilo seveda spet na škodo industrijskemu razvoju. Odnos med kmetstvom in buržoazijo kot glavnima največjima razredoma je pa postajal vedno bolj antagonističen, kar je onemogočal, da bi skupno stopila proti ostankom feudalizma. Ne? Skratka, in je blokiralo tako imenovano modernizacijo. Ti ostanki feudalizma mimo grede so se pa kazali tudi v na ideološkem področju, v prevladi cerkve, na političnem področju, pa v odpornosti birokracije proti meščanski, meščanski demokraciji. Vse je demokracija, ne, meščanska sicer. Skratka, vse veste, te parlamentarizmi avstrijski, ki so bili, ne, vedno so bili nekak pod nivojem celo božaznega parlamentarizma, vedno je lahko absolutistična država, ergo birokracija v bistvu v podobi cesarja, pač blokirala karkoli je bilo treba že blokirati zato, da se je ohranilo določeno stanje. Nasploh pa tudi volilna pravica ni bila povsem splošna, da nam bila je splošna, ampak niso vsi glasovi šteli enak. Če ste bili, odvisno, če ste bili bogati ali pa če ste imeli več glasov, oziroma te zbornice so bile razdeljene, tako da je imela in Duhovščina že toliko, plenstvo že toliko ljudi, vsi ostali so pa sicer lahko volili neke recimo deželne zbore, ki pa tako ali tako niso imeli velikih prostornosti. Skratka, birokracija je delala v glavnem kar lepo na svoje. In tako so nastale kapitalistične družbe, ki so zaradi nerazvitosti. Kaj je nerazvitost? Nerazvitost je površen izraz za neizvršeno modernizacijo. Za to, da je, to pomeni, da je šibek domač kapitalizem. Ne? Te družbe so postale odvisne od vodilnega kapitalizma. Tehnološko, investicijsko in iz tega istega razloga tudi vojaško šipkejše. Ne? Tako da so iz starih absolutističnih držav nastale drugorazredne vele sile, v katerih vladajoči razredi so se sicer občasno tudi oprli hegemoniji Anglije, ki je bila takrat pač daleč najmočnejša država, in ZDA, ki so prihajali za njimi, recimo Francija poskušala v napoleonskih vojnah, ko se potem podredila, Nemčija pa v prvi in drugi svetovni vojni, pa tudi Japonska. Ne? Dobro. Če zdaj nekako sklenemo te splošne opombe, bi rekel samo še to, no? Da je bil seveda, zdaj smo na mednarodni ravni, ampak ta je zelo pomembna. Zaostanek v modernizaciji, ne, je seveda še veliko bolj kot v teh bivših absolutističnih državah drastičen v deželah, ki so bile kolonije, ali pa so, ne, ta pravi imperij so imeli kolonije, čezmorske in tako naprej, te kot te drugorazredne vele sile, tipa Avstrija, Rusija, Prusija, ne, so imele pa interne kolonije, torej province, kjer so živeli ljudje ponovadi drugih narodnosti, recimo, ne, Slovani v Prusiji, Nemčiji, te torej Poljaki, ne, itd. Ne. Skratka, te pa so postale periferija imperialističnega centra, torej imperialistični center so ZDA s Kanado, Zahodna Evropa, kako je v Evropi in tudi Japonska. In zato so delovni razredi, tudi kot sem tukaj zapisal, na periferiji, torej zlasti, torej, kjer so delovni razredi na periferiji? To so delovski razred, malo meščanstvo in kmetstvo, te ljudje delajo. So izkoriščani trojno. Ne? Ne izkoriščajo samo preostanki feudalnih razredov, ki so ostali lastniki zemlje in kar je zdaj vedno bolj pomembno, tudi raznih naravnih virov v zemlji. Ne? In ne izkorišča jih samo domači kapitalistični razred, ne, ampak tudi iz vlasti kapitalistični razred in iz centra bodi se tako, da je lastnik prav direktno podjetij v teh državah, ali vero v njih koncesionar, ali pa zato, ker se mu uspe pa časiti kot posrednik med neko domačo proizvodno in svetovnim trgom.
Zato ima razredni boj v perifernih deželah tri oblike in tri razredne nosilce. Skratka, eno je boj vladajočih grupacij za neodvisnost, recimo, ki je pripeljal pri nas po prvi svetovni vojni do ustanovitve Jugoslavije, ki pa, kot vemo, je postala samostojna država še recimo po drugi svetovni vojni, takrat, ko je spela se pozicionirati zunaj bloku. Ne. Drugi boj je boj zlasti buržoazije in meščanstva za modernizacijo, ki je spet neke nepovratne rezultate pri nas dosegla šele po drugi svetovni vojni. In tretji proces je, ali pa tretja oblika razrednega boja, je razredni boj delovskega razreda in siromašnega kmetstva za socializem v okviru revolucije med vojno in po vojni in v okviru katerega so nastale postkapitalistične družbe, torej te družbe tako imenovanega realno obstoječega socializma na vzhodni Evropi. Jaz mislim, da so te družbe odpravile osnovne, bom rekel, dejavnike in pogoje kapitalističnega izkoriščanja, niso pa žal, torej zasebno lastnino proizvodnih sredstev, tržno razporejanje proizvodnih dejavnikov, to so odpravile. Niso pa žal razvile socialističnega produkcijskega načina, ki bi nadomestil, ajde rečemo temu, državno kapitalistična podjetja, niti socialistične demokracije, zares, ki bi nadomestila kapitalistično-birokratski državni aparat. Nekako tako bi lahko rekel, ne, da zgradnja socializma je odstranila buržoazijo, ne pa tudi birokracija. In ta se je kot posebna kategorija sicer uveljavila posod v vseh državah sodobnih in celo v preteklih, absolutističnih, despotskih in tako naprej, kjer je pa vendarle vedno podrejena vladajočim razredom, medtem ko je v real socializmu postala vladajoča družbena skupina. Dobro, zdaj gremo na sicer najdaljši, ampak vsem zadnji sklop predavanja. In sicer bomo poskušali iz teh zgodovinskih oblik in rezultatov razrednih bojev izluščiti pogoje za razredni boj v sedanjem času. Ne? Jaz danes nima časa za podrobnejšo analizo teh postkapitalističnih družb, ki je seveda zelo pomembna stvar. To sem pred kratkim obdelal v enem spisu, ki vam ga bom lahko dal kratkem na razpolago, če boste želeli. Bom pa izpostavil osnovne poante, ki so najbolj relevantne za nas. Mislim, da je jugoslovanski primer posebej nazorno pokaže, no, seveda tudi druge, ampak mogoče tega najbolj poznamo, da so, in to je eno mojih glavnih tez danes, da so gibanja za neodvisnost, za modernizacijo in socializem sicer prepletena gibanja, ampak izhajajo iz različnih razrednih interesov, imajo tudi različne razredne nosilce. Tako da se ne smejo mešati v politični praksi in v programu. Ne? In s tem hočem reči, da se mešajo v političnih praksih in programih vseh, tudi tako imenovanih levo-radikalnih delovskih strank, vključno z našo. Ne? Zato je to pomembno vprašanje. Prepletenost verjetno ni treba posebej razlagati, je dokaj očitna. Lejte, kot sem že prej omenil, vladajoče skupine, recimo v Kraljevini Jugoslaviji, so bile vse stransko in vse skozi odvisne od podpore vele sil, med drugim zato, ker so bile v antagonističnem protislovju, odskakaj v hudem nasprotju z delovnimi razredi v svoje lastne države. Recimo, slovenska buržoazija in birokracija, ne? Leta 1918, ne? Nista v tistih svojih bojih, zlasti recimo za meje nove države, uspeli ali pa za družbeno ureditev, ne? Ali bo kraljevina, ali bo republika, kaš, ali bo federativna, ali bo unitarna, nista uspeli pod pritegen za sabo širokih množic svojega prebivalstva. Ne? V bistvu sta celo oblast prevzela nek način proti svoji volji, zato ker je pač Avstrija propadla, k čemu nista nič prispevali. Ne? Delovni ljudje so nekaj, ne? Medtem ko te vladajoče skupine pa absolutno nič. Ne? In tako da ni čudo, ne? Da je ta oblast prišla nekako tako nepričakovano in niso tudi vedeli, kako bi kaj bi z njo. In zato so tudi dosti lahko prepustili jaz bi rekel srbski buržoaziji, pardon, zlasti birokraciji, buržoaziji v manjši meri, tismo, čemer se tako pogovorno in čas pejorativno reče čaršija. Skratka, veste, se poznate zgodilo. Skratka, v enem mesecu približen je bilo vsega konca, vseh debat,
Vse je bila, pol, da je bila ta ustavodajna skupščina, mislim, da leta 2021, ne, ampak veste, oni so mogli tako rekoč prositi, ne, kralja, da jih vzame pač pod svoje okrilje, zato ker so te druge večinsko srpske dežele iz Avstrije že silne, ker hkrati seveda so te bili na fronti deloma proti svojim ljudem, ki so se tam operali, recimo prek Murje ustanavljali neke božazne državice, ali pa so spontano operali, recimo v Mežiški dolini in tako naprej, ne, pa v Zasavju in tako, ne. Hkrati seveda tam je Italija zasedala Jadransko obalo in Primorje, z Avstrijci, ne, so se tepli za severno mejo, skratka zelo hitro so morali se na nekoga drugega nasloniti. In mi grede, ne, tudi ta boj za severne meje, ki ga letos obeležujemo, ne, 100 leto takrat, ni bil recimo množično gibanje. Ne. Relativno malo ljudi se ga je udeležil, neprimerno manj kot narodno-osvobodilnega boja v drugi svetovni vojni in tudi bistveno manj kot recimo teh največjih kmečkih uporov, zlasti tega vseslovenskega. In tudi te boji bi se brez pomoči srpske v bistvu takrat še zmer, čeprav po imenu jugoslovanske vojske leta 1919 v maju in juniju tudi hvalno končali. Ok, da ne gremo preveč o te detajle, kar hočem reči je, problem teh vladajočih skupin je bil, da so bile tudi na zven tako zelo šibke, ker niso vzpostavljene niti koalicije z buržoazijo in malomeščanstvom, ne? Kaj šele z drugimi razredi, ki bi lahko bila podlaga za modernizacijo te države. Ne? Država je ostala agrarna, industrija tudi v Sloveniji slabo razvita, pa še to v glavnem v tujih rokah. Se to mogoče ni slabo, ker če ljudje berejo, ne morajo se koncentrirati na poslušanje. Šalno stran, ja. Skratka, vse veste, kako je bilo v Dravski banovini. Civilno družbo so obvladovali katoliški elementi, ne, politiko, klerikalna stranka, v glavnem. Skratka, moderno družbeno infrastrukturo pri nas je zgradila šele socialistična oblast, ki pa se je, v nasprotju s tisto predvojno, operala na delovne množice in tudi na tako imenovane srednje sloje. To podarjam zato, ker vam hočem pokazati, da modernizacija ni a priori v nasprotju z interesi delavskega razreda in kmetstva. Čeprav tista dva razreda, ki sta zanjo neposredno zainteresirana, sta pa meščanstvo oziroma buržoazija, kapitalistični razred in malo meščanstvo. Še posebej tisto, če mu rečemo v nadaljevanju, novo malo meščanstvo. To so službenci, ki imajo zaslomo bodi se v državnem kapitalizmu, v storitvenem sektorju, v socialne države, ki se začne razvijati, ne, in v recimo sektorji, kot so zdravstvo, šolstvo in tako naprej. Ne. Vendar pa, ne, in to vas čas podarjam, modernizacija ni isto kot boj za socializem, torej za brezrazredno družbo. Socializem je namreč po razredni naravi, z vidika razrednega interesa, drugačen proces, ni v neposrednem interesu, seveda zlasti ne buržoazije, ampak tudi ne v resnici malo meščanstva, celo ne srednjega kmetstva, ampak zgolj in najbolj v največji meri delavskega razreda. Ne. Delavski razred je tist, ki z izgradnjo socializma zgolj pridobiva, medtem ko ti razredi zgubljajo vse privilegije iz razredne družbe in pač ti razredi neke privilegije imajo. Nekateri sicer zelo mehne, ampak se veste, težko se odreči privilegijem, zelo mehnim privilegijem. Ta razlika med modernizacijo in socializmom, ajde da rečemo zelo schematično, med interesi malomeščanstva in delovskega razreda, se je v Jugoslaviji pokazala in zaostrila v obdobju tako imenovanega tržnega socializma, zlasti po tako imenovanih liberalnih reformah leta 65. V tem času se je to zgodilo, da so se samoupravni procesi povezali z obnovo tržnih odnosov in to ne samo med podjetji, pa med podjetjimi potrošniki, to veste, ta trg potrošnik dobrin je bil celo v Sovjetske zveze v najbolj planskih časih, ne? Ampak ne, tudi na trgu delovne sile in zlasti na trgu kapitala, ki so ga takrat banke prevzele. Uveljavilo se je neko prepričanje, da lahko delovni kolektivi samostojno odločajo, torej samo upravljajo, samo v tolikšni meri, kolikor so sama podjetja samostojna. To samostojnost so si pa znali nekako predstavljati samo na način samostojnosti nekega tržnega faktorja. Tako kot je pač samostojno kapitalistično podjetje, da se prosto odziva na signale trga, ko so oni mislili, da je to
da je tudi samo upravljanje mora iti v te smeri. Mi glede, ne, Branko Horvat je napisal ABC samo upravljanje in tam imate to v treh stavkih zelo dobro povedan, kako so se oni to zamišljali. Problem pa je seveda v tem, da se s tem ni uveljavljal interes delovskega razreda, ampak interes menedžerjev. Torej protokapitalističnega razreda tistih, ki se ukvarjajo z razpolaganjem, z strokovnjaki za trg, ne? Da tako rečemo preprosto. Tisti, ki razpolagajo z sredstvi podjetja kot kapitalom. In v tistem času se je torej modernizacija, torej izgradnja industrijske družbe in tako naprej, vezala na kapitalistične tendence in se je odlepla od socialističnih. In to ne samo navznoter, ampak tudi navzven, ker takrat so v tej reformi med drugim začeli recimo uveljavljati svetovne cene. Skratka, ne? Če je bila neka cena pri nas ali nad ali pod, se rekel, zdaj je treba pač, sicer takrat še z regulacijo, pač na svetovno ceno dati zato, da bodi si ne podpiramo neproduktivnih praks, bodi si, da ne uvažamo, da ne slabimo izvoz. Ne? In začeli so takrat tudi prve trgovinske sporazume za novo nastojočo Evropsko unijo med drugim podpisati. Ne? Ne samo naši, počas tudi ostale, torej tudi ostale socialistične države, ampak Jugoslavija med prvimi. In kar se je zgodilo bilo to, da so kapitalistične tendence takrat povzročile gospodarski zastoj, jaz mislim, da zato, ker je tist prejšnji sistem bil relativno efikasen v ekonomskem smislu in je tudi že precejšen napredek v industrializaciji bil dosežen. Hkrati pa je pa, to je pa treba reči, je pa zelo močno moderniziral civilno družbo, kar se odraža v razmahu recimo potrošništva. Vi veste, da takrat nastanejo prve te prave reklame v Sloveniji, ne? pa brendi pa tako. Pop kulture tudi, ne? Slovenska popevka se takrat začne, pop pa že tudi malo bolj napredne, ne? Te smeri subkultur. Pluralizem v kulturi, če že ne širše, in nacionalizem. Ne? Nacionalizem, ki je seveda, kot rečeno, neka, ki je sopotnik modernizacije in kapitalizma, in je pri nas imel zlasti obliko te tiste Tkalčičeve cestne afere, na Hrvaškem je postal pa celo množično gibanje. To so mu tudi tako rekli, mas pok, masovni pok. In nastala so celo, ne, tudi del, če šla ta modernizacija, da so nastale celo že gibanja proti modernizaciji, ki so časna z recimo letom 68 na zahodu, študentsko zlasti, ampak tudi mirovno, feministično in tako naprej. Ne. Ampak ne, ta gibanja se niso združila z delovskim gibanjem in v Jugoslaviji, in tako da tist glavni efekt tam ni bil resnici slabitev kapitalističnih tendenc, ampak nacionalizem. In leta 60 bi jaz rekel, da sta bila razpad države in obnova kapitalizma dokaj realna možnost, če bi bile zunanje okoliščine drugačne, ni rečen, da ne bilo že takrat leto 91. Ne? Ampak da, to je hipoteza. Kar je za nas bistveno, je to. Takrat so republiške in zvezna, pa tudi republiške partijske birokracije ustavile te tendence. Niso pa uspeli vzpostaviti prejšnjega stanja, niti ga niso verjetno hotele, skratka niso vzpostavili tiste stare kombinacije birokratskega sicer še vedno, ampak vsem solidnega planiranja in delovskega samopravljanja, ampak so postali birokracija v tem sovjetskem smislu, v strogem pomenu besede, skratka oni so se zagotavljali vladavino s svojimi političnimi sredstvi na račun družbe, niso bile več nosilke socialistične modernizacije, ampak so jo blokirali. Ne? Od začetka 80-ih, v drugih republikah, pa že prej, vi vidite zastoj, ne? Modernizacije, ni več tega dohitevanja zahoda po življenjskem standardu načinu, kaj še na industrijskem, gospodarskem področju. Ta stabilizacija je bila zelo kratkotrajna in sicer zato, ker se je na svetovni ravni začel nekaj, kar je onemogočilo mirno koeksistenco, tako so takrat rekli. To je bila doktrina Brežnjeva. Brežnjev je rekel, dajmo se pustimo, ne? Mi se ne bomo več imeli novega Vietnama, vi pa ne pač puste, če mi imajo tam po češko-slovaški šarmo, ta dva sistema lahko mirno sobivata. Obstajala se celo teorija družboslovja, ko so rekli, aha, v bistvu prihaja do konvergence sistema. In ena od teh potez, v kateri so videli dokaz za to tezo, je bilo ta poraz tako imenovanega srednjega razreda, kadrov, menedžmenta in tako naprej v obeh družbenih sistemih. So rekli, lejte, se v bistvu gremo mi vsi v isto smer, zakaj se ne bi pustili primer.
ta koeksistenca je bila izredno kratke sape, ker se je nekaj zgodilo. Kaj se je zgodilo? Neoliberalizem se je pojavil. Ne? Neoliberalna kontrarevolucija se je začela v centru, ki je katerega vladajoči razredi shotel z finančnimi, vojaškimi, političnimi, you name it, sredstvi rešiti krizo profitabilnosti pri sebi in ohraniti ali pa še zaostriti monopole, na podlagi katerih so pač lahko imajo te države še zdaj, takrat pa sploh svoje imperialistične privilegije. In v tistem času se zgodovini vzhoda in zahoda spet zlijeta, realsocialistične države so padle v hudo gospodarsko in zlasti dolžniško krizo, pa ne samo one, ampak nas zdaj te zanimajo, in vladajoče birokracije so nekako ugotovile, jaz zdaj seveda malo psihologiziram to zadevo, ne, ampak vse, slej ko prej mi je postalo jasno, da svoje vladavine in s tem tudi svojih privilegij in tako naprej ne bodo več mogle reproducirati na star način, ampak da bo treba najdeti nova podlaga. In ta nova podlaga je bila seveda kapitalizem, jasno, kaj pa drugega. In v procesu odnove kapitalizma, v katerega se ne bomo zdaj spuščali, so vzhodnoevropske postsocialistične države, vključno z našimi, deželami spet postaje to, kar so v resnici tako že bile, ne, pred drugo svetovno vojno, namreč periferija svetovnega kapitalizma, lahko bi so rekli dvorišče, backyard, ne, pri nas ni te slabe konotacije, ne, pri nas je samo yard, ne, medtem ko tam je, ni samo dvorišče, ampak tam je še nekaj, kar je zadnje, kar je vedno slabo, ne. Skratka, postale so dvorišče Zahodne Evrope, tako kot je Latinska Amerika, recimo dvorišče ZDA, ne. Tako da zdaj smo tam, tako da se kao to vse vmes niti ne bi zgodilo. Preden gremo k samemu koncu, bi se še enkrat vrnil kot osnovnim konceptom, ne, ker to je tudi cilj naših uric, kako temu rečete. Med kapitalističnimi in predkapitalističnimi produkcijskimi načini je še ena pomembna in bistvena razlika, ki je nismo omenili, in sicer tale. Glejte, odkar človeštvo obstaja, večina ljudi, kot človeštvo, ne samo kot homo sapiens, ampak kot človeštvo, večina ljudi, večino časa je živelo, po mojem, od male kmečke proizvodnje. Tudi če niso bili lastniki zemlje, so pa posedovali kmetijska in obrtna orodja in so vladali produkcijski proces. Tako da so samostojno gospodarili, ali pa saj so bili sposobni samostojni gospodarči in nekdo tega ni preprečoval. Torej so morali vladajoči razredi tem ljudem na silo jemati presežni produkt, recimo v obliki desetine, vseh drugih feudalnih dajatov ali pa tributov državi, državnemu knezu, kakorkoli. Skratka, vsak je imel kakršnokoli moč, to bi imel tudi nek privilegij, zraven privilegija je šla neka renta. Nekdo ga je mogel zažrati in to dobro. Ne? In ta nekdo so bili kmetje. Ali pa je bilo treba od njih izsiliti presežno delo, recimo tlako. Ne? In cel kup nekih dajatov, ki jih lahko preberete v knjigi Ajvilfan, pravna zgodovina Slovencev. Zelo zanimivo. To so nekaj, celo nekaj glendatikus in herbatikus. To so, mislim, da je žirnina in še nekaj, kar so kmetje lahko v sicer v gozdu jemali pač za svinje, ne? Krmo ali pa za steljo, ne? Ampak seveda to so mogli odslužiti pa z dajatvami v naravi ali pa z denarjem kasneje, ne? Skratka, nekako se odkupati ali pa delati za to. Skratka, cel kup nekih stvari, s katerimi se presežni produkt prevzema. Ampak torej je bilo v taki družbi izkoriščenje zelo očitno, ne? Ni bilo več skrito in ga je bilo treba omogočiti. Omogočiti ga je bilo treba z pravno nesvobodo proizvajalcev, ne? To, da so bili v glavnem podložniki, če ne celo služni, in z raznimi, in ga upravičevati vse čas, z raznimi zlasti verskimi ideologijami. Ne? Zakaj je to dobro? Ljudje so videli, ne? Oni delajo, nekdo, ki popolnoma nič ne dela, odzema produkt, ali pa jih sil, da delajo za njega. Brez kakršnekoli, niti najmanjše, ne, ki od danes mogoče lahko kapitalist reče, ja, pa jaz organiziram delovni proces, pa ne vem kaj vse, ne, pa se trudim na borzah za vas, dragi delavci, ne, pač feudalc tega ni mogel reči. Lahko je sam rekel, ok, jaz se zbranim pred drugimi takimi roparji, kot sem jaz, ne, ampak to je očitno ne ekonomska stvar, ne. Skratka, treba je bolj legitimirati in z pravno-političnimi sredstvi omogočati to izkoriščenje. V kapitalizmu je pa drugače, v kapitalizmu pa delavci nimajo v lasti, niti v posesti produkcijskih sredstev.
stroji in surovine, ki so zdaj vedno večjega obsega, in tehnologija, ki je potrebna za to, da se z njimi dela, so v rokah kapitalista ali pa kapitalističnega razreda. In če hočeš delati, uporabljati ta produkcijska sredstva, torej delati za to, da preživijo, ne, in to ni kakšna huda izbira, ne, saj za večino ljudi, morajo prodajati delovno silo kapitalu. In če hočeš ti prodajati svojo delovno silo, moraš biti osebno svoboden. Služen ne more prodajati svojo delovno silo, on je sam prodaj. Ne. In glavna posledica tega je, to žal ne more biti, mislim, da je bilo potrebno, dajte si to zabeležiti, posebno predavanje v tem osnovnem pojmu, v osnovnem pojmu namreč izkoriščanja. Glavna posledica v glavnem je ta, da je izkoriščanje prikrito. Ne. Mi sicer vemo, da noben kapitalist ne bo vložil, noben od nas v resnici niti ne, ne, sredstvo v neko proizvodnjo, ki ne bi poleg povrnitve stroškov prinesla tudi profita. Ne. Profit je samo denarna oblika presežnega produkta, ki tako kot v feudalizmu ali pa kateremkoli drugem sistemu nastane zato, ker je delavc prisiljen delati več kot rabi, kot je potrebno, da si pokrije svoje življenjske stroške. Ne. On v obliki plače dobi nazaj samo del vrednosti, ki jo je ustvaril v tem procesu, drugi del pobaše kapitalist kot profit nad svojimi produkcijskimi stroški. Druga posledica tega, da kapitalizem ne temelji na zunaj ekonomski prisili, pa je oblika razrednih bojev v kapitalizmu. Prvič država. Pravno-politične ustanove v kapitalizmu, temu mi rečemo država, so v kapitalizmu niso več neposredno povezane z vladajočimi razredi. Glejte, v feudalizmu je bil zemljiški gospod država in pravo v mesu, ne, v osebi. On je bil sodnik. Ne, vrhovno sodno oblast je imel tukaj pač deželni knez, oziroma vojvoda, ki je bil sicer naključno tudi cesar ponad, ne, ampak ki je seveda potem predajal nižjim od sebe. Ne, ampak glavno sodno oblast je imel zemljiški gospod in on je bil tudi politična oblast. Ne, to je bil tudi njegov vir privilegija, veste, vir privilegij je bil pa vir rente. Ne. Pravic v modernem pomenu tega ni bilo. Ne. Podložniki so bili tiste osebe, ki so bile brez privilegijev. To je čist brez privilegijev, to je najnižji podložnik. Potem, ko tiska je največ, ta pa je oseba z največ privilegij in tudi z največ rente. In v kapitalizmu so ravno zaradi tega, ker je potrebna svobodna delovna sila, nastale človekove pravice, ki s časoma tendenčno zajamejo celo prebivalstvo in tudi vsa področja. Najprej recimo lahko polnoletni moški sklepajo pogodbe, vsaj to, da prodajo svojo delovno silo. Ne? Tudi ni treba napisati. Zmenijo se, ampak to je pogodba. Tega tlačan ne more. Ne? Potem lahko recimo dobi celo, kaj pa vem, volilno pravico. Ne? Najprej pasivno, ampak potem celo mogoče predstavnike delavcev, pa sem in tjaco sami delavce zvolijo včasih v kakšen parlament. Itd., itd. Potem se zgodi to, da se pravice širijo tudi recimo na ženske, na temnopolte ljudi in tako naprej. Važno je pa to, da te pravice vzdržuje velik pravno-politični aparat in ideološki aparati. In širitev teh svoboščin in aparatov, ki zagotavlja te svoboščine, to je eden od razsežnosti modernizacije, o čem vam zdaj govorim. In spet ponavljam, da modernizacija ali širjenje formalne enakosti sicer ni v nasprotju z interesi delovskega razreda, je pa hkrati tudi nepogrešljiva za kapitalizem. Tako da vidite, da tle je neko protislovje. No, tista druga stvar, ki sem jo zdaj hotel omeniti, je pa ta, da se v teh aparatih angažira vedno več uslužbencev, ki jim lahko rečemo državni uslužbenci, pa tudi družbeno-politični delavci, če so v ideoloških aparatih. Ergo, država in njene ustanove se širijo, in tradicionalna družina kot osnovna celica, kao, ne, prejšnje družbe, pa zgublja svoje ekonomske funkcije. Začnejo nadomeščati socialne ustanove, bodi si javno, bodi si privatno varstvo, otrok, izobraževanje, zdravljenje, socialno skrbstvo. In tudi v tem aparatu za reprodukcijo delovne sile dela vse več ljudi. Te konkretno tam, recimo, bi lahko imenovali neproizvodni delavci. In še tretja stvar se zgodi, kapitalizem je vedno bolj svetovni proces. Ne? To, kar vi noste zdaj na sebi, pa v žepu, kar imate telefone in tako naprej, so izdelali delavci, ki so pogosto po več tisoč kilometrov vsak sebi. Ne? Skratka, vedno bolj socializiran je ta proizvodni proces in zato so se razmahnili dejavnosti kot je logistika, kot je trgovina,
finančni sektor, trženje ali marketing, kjer delajo vedno več ali pa vsaj ogromno ljudi, ki jih lahko opredelimo z strogim konceptualnim izrazom za neproduktivne delavce. Zato s tem nočemo reči, da priori nekaj slabega delajo in malo se kakšna njihova funkcija bi ostala tudi kapitalizmu, ker je koristna samo po sebi. Ampak govorimo o tem, da njihova dejavnost ne povečuje vrednosti že proizvedenega blaga. Ne? Odloča pa o tem, kje se bo ta kapital realiziral, po kakšni ceni, skratka, kje se bo to delo, ki je noter v blagu, unovčilo, postalo denar. Ne? In to je v okoliščinah internacionaliziranega kapitalizma zelo resna naloga. Iz tega, zaradi teh treh razlogov jaz mislim, da kljub temu, kar nam govori ta schema, in zato sem prečrtal ta zadnji člen, da mi v resnici še vedno živimo v kapitalizmu in da je razredni boj še vedno osnovno gibalo zgodovine. Zakaj? Zato, ker te tri nove družbene skupine, ki sem jih ravno kar naštel, recimo jim državni uslužbenci, recimo jim neproizvodni delavci, recimo jim neproduktivni delavci, se stavljajo nov razred kapitalističnega produkcijskega načina. Ne pa nek nov razred kakšnega drugega produkcijskega načina, ki bi izrinil ali pa spodrinil kapitalizem. Nikos Poulantzas, torej francosko-grški marksist, ga je poimenoval novo malomeščanstvo. Novo malomeščanstvo je vmesni razred med kapitalisti in delavci, ker tako kot delavci ne razpolaga z kapitalom in zelo formalno so to večinoma jezni delavci, ljudje, ki dobijo plače, ne? Ker nimajo drugih večjih verov dohodka. Vendar tudi niso neposredni proizvajalci. Ne? Vmesni razred je tudi klasično ali tradicionalno malomeščanstvo, torej obrtniki, trgovci in srednje kmetje, ki pa imajo ta položaj zato, ker pripada enemu drugemu produkcijskemu načinu, sicer v kapitalizmu, ampak ne kapitalističnemu in sicer mali blagovni proizvodni. Zato so dali to isto ime. Tudi zato, ker imata nekatere zelo sorodne ideološke tendence. Treba razumeti, da tega novega razreda, novega malomeščanstva ne opredeljuje v celoti njegova vloga v ekonomskih odnosih, pač pa njegova ideološka in politična vloga. Vi morate namreč vedeti, da funkcija razredov v družbi nikoli ni samo fizično ohranjanje te družbe in njih samih, ampak zlasti ohranjanje razrednih odnosov v družbi. To je tisto, kar mi iščemo. Ne? Ohranjanje razrednih odnosov je po mojem celo nadrejeno ohranjanje družbe, kar se vidi recimo v naslednjih primerih, v vojna, ne? Ker so milijoni, desetine milijona ljudi fizično uničen, ne? Pa nikom ništa. Mislim, za razredno strukturo ni problem. Ne? Potem imate recimo primere umiranja zaradi lakote. Ne? Seveda, družba ali pa deli družb, zlasti tiste v tretjem svetu, lahko odmerajo v fizičnem smislu, ne? Družbeni sistem se reproducira. Ali pa recimo žrtve drugega pomanjkanja, kot sem rekel, ljudje, ki umrejo zaradi bolezni, ki jih ni lahko brez problema zdravo. Ne? In celo ni problem tehnično narediti zdravil, ki je celo mogoče relativno pocen z generičnimi zdravili, ne? Ampak patenti velikih multinacionalk te stvari pa zadržujejo. Ne? Tukaj vidite, da ne, kaj je zares pomembno in na kaj mi ciljamo. No, ampak kar je važno je to, da te tri grupacije novega malomeščanstva v kapitalistični družbi izvršujejo določene pravno-politične in ideološke funkcije. Zdaj pa bodi si v državnih ali pa ideoloških aparatih, ker je dokaj evidentno, ne? Ali pa tudi v ekonomiji, kar pa mogoče ni tako razvidno. Ne? Itak, lejte, državni uslužbenci političnih aparatov delajo kaj? Uveljavljajo v družbi odnose političnega podrejanja. Se to vemo, ne? Recimo policija. Kaj dela policija? Policija med drugim varuje lastnino. Ampak, ne? Večina lastnine je v lasti buržoazije oziroma kapitalističnega razreda. Zlasti večina proizvodnih sredstev, torej tistega premoženja, ki daje dohodek, ki omogoča ekonomsko dejavnost. Ne? Torej, ko policija varuje lastnino, ne? Varuje monopol tudi teh razredov, ki omogoča kapitalistično izkoriščanje. Lahko dela tudi kaj dobrega zraven, ne bom rekel, da nujno ne, hkrati dela tudi še nekaj drugega slabega, ne? Ampak to je njena razredna funkcija. To je njena razredna funkcija. Ne? Vi imate recimo učiteljstvo v šolskih in visokošolskih ustanovah. Ne? Kaj dela? Uveljavlja ideološke odnose podrejanja. Predvsem s tem, da
ti si profesor, ne, po izobrazbi, da upravlja predizbor ljudi za zasedbe različnih razrednih in drugih hierarhičnih položajev. Ne. To med drugim dela, pa še kaj drugi, ne, tudi širi vladajoče ideologijo. Nekateri se trudijo, da ne, mi smo imeli recimo pri nas tovaršico, ki je učila, učiteljica, ki je učila v osnovni šoli, ne, ki se je v okviru svojih možnosti, zelo majhnih, ne, vsem trudila, ne, da bi malo predvirala pač ideološko blokado, pa da učila otroke recimo v tej, kako se temu reči, domovinski ali državljanski vzgoji, tudi o sindikalnih pravicah, ki so sicer tudi meščanske ustavne pravice, ne, tako da načeloma in noben ne bi mogel zaradi tega pretirano težiti, čeprav ni to kurikulum, ali pa ne vem, so upravljeni participacije, take zadeve, zgodovine in delovske gibanja. Ampak v glavnem delajo to. Ne. Malo manj razvidno kot to, se to je čisto trivialno, je, da imajo podobno funkcijo tudi druge frakcije ali pa grupacije novega malomeščanstva, samo da te odnose ideološke ali politične podrejanja uveljavljajo v ekonomskih dejavnostih, v gospodarstvu. Recimo nadzorni kader izvršuje funkcijo discipliniranja in uveljavljanja hierarhije, ki ne izhaja ali pa samo iz tehnične organizacije dela, iz neke tehnične nujnosti, ampak je to tudi družbeni odnos, ne? Ni neka neutralna tehnika. Podobno je z drugimi strokovnjaki, ne? Recimo tehniki. Lejte, tehnik je v resnici proizvodni delavc, ne? Ampak zaradi njegove funkcije ideološke bo on verjetno uveljavljal odnose razlikovanja recimo med ročnim in umskim delom. Ne? To je v bistvu glavna delitev, prva razredna delitev, bi rekel Marx, v človeških družbah in ostaja zaslomba vseh hierarhičnih odnosov od takrat naprej. Ne? Recimo, vsi veste, kakšen je prepad razredni med zdravniki ali pa statusni vsaj, med zdravniki in sestrami, ne samo dohodkovni, ampak to so dve kasti, bi lahko rekel. Ne? In jasno je, da z vidika znanosti ali pa tudi z vidika zdravljenja je to nesmiselno, celo škodljivo verjetno, ne? Ampak je pa stalen pojav, ker omogoča discipliniranje delovne sile. Seveda, zdaj sem dal primer, kako se te odnosi vzpostavljajo znotraj samega tega novega malomeščanstva, ampak njihova naloga je tudi, da vzpostavljajo odnosu do delavcev, ne? Ali pa celo znotraj delavskega razreda med recimo delavsko aristokracijo in ostalimi delavci. To je razredni položaj novega malomeščanstva, ki je notranje zelo diferencirano, ne? Tako da težko razvije skupno razredno stališče, ampak tisto, kar meni bolj pomembno danes povedati, je to, da to stališče ni avtomatsko sorodno delavskemu, ne? In da je treba biti previden pri njegovih stališčih in njihovem prezevanju. Zdaj lahko pridemo res do te zadnje točke. Ne? Torej, o nekaj ugotovitev splošnih, o pogojih razrednega boja delovnih razredov proti kapitalizmu. Prvo, skratka, v nasprotju s tem doktrinami proti socialističnimi, proti marksističnimi in tako naprej zdravorazumskimi, ki so trdile še trdijo, da fenomen razredne družbe v resnici ne obstaja več ali pa neka marginalna stvar, med danes velika večina prebivalstva se grupira v srednji razred, znotraj katerega sicer so odnosi hierarhije, različnih dohodkov in tako naprej, ampak to ni več razredni boj, torej ne bi pravzaprav prišli v neko novo fazo zgodovine in seveda jasno, socializem, marksizem, itd., da ne bi bilo pač skrajno zastarela stvar. Nasprotju s tem seveda sem upam pokazal, da obstajajo da kapitalizem obstaja in da te razredi niso zunaj kapitalizma, ampak so v resnici proizvod kapitalizma, ki ne spreminja bistveno njihove logike. Skratka, kapitalistični razred, klasično malomeščanstvo, novo malomeščanstvo in delovski razred. Ta schema, to sem dobro gor napisal, je didaktična, to je nek umestni raziskovalni rezultat, ne je slikati ali prepisovati, oziroma narastno odgovornost. Ne bo reči, da sem vam jaz rekel, da jaz sem vam povedal, da to je sam hipoteza. Mislim, ne, se te štirje, to je vse ok, ne, ampak te, pri frakcijah je pa že problem, ne, tam pa je treba imeti že malo bolj dodelano teorijo. Gledajte, še vedno je glavno protislovje med kapitalističnim in delovskim razredom in to protislovje je mogoče odpraviti samo z odpravo kapitalizma. Recimo, naš poslanec, dr. Trček včasih, ne, reče, in nekateri smo na to malo alergični, da, ne, se ni pri nas ni pravih kapitalistov, kaj pa vi govorite, ne. To ni res. Kapitalistični razred sestavljajo, pazite, vsi tisti, ki razpolagajo z kapitalom v ekonomskem smislu. To pa niso samo pravni lastniki
firm, ki živijo recimo v dobičkov. Čeprav imate teh tudi več kot dovolj. Poglejte, vsako leto je več lestvic teh multimilionarjev slovenskih, ne, kako se obogatijo in tako naprej. In sej se najdejo celo ostanki feudalcev, ne, ki so spremenjeni v veleposlesnike, recimo katoliška cerkev. Ne, in tudi celo bivše plemiške družine, ki so se prišle na svoj račun za denacionalizacijo zemlje in tako naprej. Ne? Ampak da, to je mogoče relativno marginalno. Hkrati je tem kapitalistom treba prišteti še najmanj tuje kapitaliste, ki so aktivni v Sloveniji. Ne? En naš propadni kapitalist, Kordeš, je izračunal pred kratkim, da je v tuji rasti tretjina vseh podjetij v Sloveniji, zdaj so različni kriteriji po zaposlenosti ali pa po dodani vrednosti, ampak bazično približno toliko. Tretjina je pač v tuji rasti, neposrednji tuji rasti, v industriji je ta odstotek že 44%, da seveda ne govorimo o finančnem kapitalu, ker veste, kakšno stanje po privatizaciji podržavnih bank. Ampak še zmer, to so čist pravi klasični šolski kapitalisti tudi za to definicijo, ki je za nas nezadostna, torej v tej pravnem smislu. Ampak najštevilčnejša, najpomembnejša frakcija kapitalističnega razreda je management. Ne? In tukaj ni važno, da so direktori tudi pravni solastniki, kar je sicer zdaj praktično že pravilo, ne izjema. Važno je to, da oni samostojno izvršujejo funkcije kapitalista. Jaz se spomnim izjave bivšega direktora, če se ne motim, Slovenskih železnic, ko je že bil, Blaž Miklavčič, ne, nekaj mi torijo, ali sicer bil, mislim, da tudi nek šef Lovske zveze in tako naprej, no, zdaj pa postal res proper kapitalist v tem pravnem pomenu. Zdaj ima eno veliko gradbeno firmo, ki je pač po tej uničenju gradbeništva si našla pač svoje življenje, pa ne vem točno, kaj je hotel neko glasno kupovalnico lesa in predelava pač mi. Ne vem, če je to uspelo. Nisem bil napredno, ampak enkrat v nekem intervju, to je še dolgo nazaj, rekel, gledajte, sej mi smo direktori, smo tudi samo mezni delavci. Ne? Ampak gledajte, to je samo formalna podobnost. Ne? Njihov materialni dejanski položaj v procesu je kapitalističen. Ne? Celo v času tržnega socializma, o katerem sem vam prej govoril, so se začeli menedžeri ravnati kot kapitalisti, socialistični menedžeri, ne? Pa tudi slučajno niso bili pravni lastniki in tudi kapitalizem je bil v resnici povoj takrat. Ne? Sicer pa mi vemo, ne? Jaz upam, da sem zdaj zavrnil teze našega Trška, če ne bi bo pa že sam popravil. Hočem vam samo še to reči, da ja, lejte, sicer pa vemo, ne, jaz mislim skratka, da to absolutno drži, sicer pa vemo, da moč kapitalističnega razreda ni v njegovem številu, to je vedno bil samo drobec prebivalstva, moč je v položaju, ki ga ima v sistemu. Zlasti v tem, da ostali razredi ne razvijajo samostojnih razrednih stališč za razredni boj proti njemu, čeprav je protislovje med kapitalom in vsemi ostalimi v glavnem razredi, ki so tle na tej schemi, pravzaprav objektivno največje protislovje. Če gremo zdaj reže in v naš čas, bi rekel še to, da so v razrednih blokih po obnovi kapitalizma pri nas je imel kapitalistični razred vedno hegemonijo. Ne? Mislim pa, da so se zamenjali vodilni frakciji kapitalističnega razreda in tudi sestava razrednih blokov. In sicer približno do leta 2004 je prevladoval nacionalni kapitalistični razred, recimo tako, ki je nastal iz socialističnega menedžmenta in imel osnovo v domači akumulaciji. To se je odražalo tudi v denarni politiki, v načinu privatizacije. Njihova ideologija je bila recimo temu tako imenovani nacionalni interes. V tem bloku razrednem je bilo tudi malo meščanstvo, novo malo meščanstvo, ki je prvič z odcepitvijo države bivše republike pridobilo na teži, hkrati pa je tudi z aktivnim razrednim bojem doseglo, da se je socialna država pa nas v resnici razmahnila. In to v času tranzicije, ne, ko bi se po logiki stvari in glavno na vzhodni in vzhodni Evropi se tudi je bistveno in močno skrčila. Ne. In na začetku je bil v tem bloku kot tretji tudi delavski razred, ki si je zlasti s stavkovnim gibanjem v 90-ih letih izboril rast plač, kolektivna pogajanja, centralizirana, soupravljanje in tako naprej. In tudi to je bilo v nasprotju z logiko
tranzicije, ki jo je kapitalistični center uveljavil v vzhodni Evropi. Ne? Mislim, da je, nevo, to je še za misel, še za eno ločeno predavanje, pri čemer moramo najti res enega, mogoče Utroša, Milana Utroša, dobrega predavatelja. V 90-ih letih se je zgodilo nekaj zelo, zelo zanimivega, da so se, in nenavadnega v resnici, da so se sindikati iz organizacij, kakršni so bili prej v samoupravnem sistemu, veste, da so se ukvarjali z rekreacijo, pa delitvijo stanovanj, pa kupovanje muzilnice, pa v malo slabših časih, ne. Skratka, iz organizacij za pacifikacijo, pacificiranje, pomirjanje delovskega razreda, na hiter razvil v sindikate, v borbene organizacije delovskega razreda. In kaj se je zgodil? Problem, takrat so bili zelo bojeviti. Jaz mislim, da so marsikaj v tem bloku dosegali, ampak ena resna omejitev se je pri njih pojavila, ki je na koncu v bistvu pripeljala do tega, da je ta prva faza prešla v tisto drugo fazo. Namreč sindikati, delovske organizacije nasploh, zlasti pa sindikati, no vse strank ni bilo, ne, več, razne mogoče Zveza komunistov Slovenije, ja, za te prenovljenje. Ja. Ja, skratka, ampak tudi ona se ni več tako razumela, tako da so sindikati ostali v glavnem edine organizacije delovskega razreda, katerih problem je bil ta, da niso razvile in skupaj z njimi delovski razred svojega samostojnega razrednega stališča. To se je pa odrazilo potem kasneje v ekonomizmu in nečemu, če jim res rečem, euroatlantistična ideologija. Kaj je ekonomizem? Razdrobili so se na cel kup nekih central, na cel kup nekih panožnih poklicnih sindikatov, res jih je malo morje, ampak zakaj? Zato, ker so poskušali forsirati interese posameznih skupin. Ne? Pač hoteli so biti borbeni, na neki nizki ravni, ampak so se pa zelo, zelo razdrobili. In to je razbirala solidarnost, ne? Hkrati pa vemo, da se kaj je tudi zgodilo. Velika podjetja so se razbila, mali sektor je blazno prevladal in prekarizacija delovne sile se je tudi zgodila. In to jim je izjemno zdesetkalo članstvo zlasti v privatni sektor, ki bi bil najbolj krvavo potrebno. Ampak še hujiš po mojem, je bilo pa to, da so se oni za politični cilj zastavili ali pa prevzeli od buržoazije oziroma pač od kapitalističnega razreda, prevzeli cilj podreditve organizacijam mednarodnega kapitala, kot sta EU in evrsko območje. Ne? A čakaj, mi ponavljati slišimo, ja, vključitev Slovenije v EU, pa to. Ne, to je pač podreditev dobesedno, veste. Odrek določenih pravic, ki je bila sicer potrjena na referendumih, ampak referendumi so preverjena populistična, bi danes rekel, oblika, kako recimo, ne, kakšni Napoleoni prvi, pa Napoleoni tretji in podobni ljudje, ne, dosežejo pač, da ljudstvo podpre zelo nedemokratične in v resnici lahko po svoje simpatične, ampak ne zares v njihovem interesu zadeve. No, kako? Podreditev organizacije mednarodnega kapitala, kot sta EU in evropsko območje, to je bil njihov cilj, ki so ga prevzeli. In recimo, če se spomnite, leta 2004 so sklenili z Mramorjem nek poseben sporazum, da bojo omejevali plač, zato da bi Slovenija lahko izpolnila cilje za prevzem evra. Tako so naredili. Predstavili so nekaj, kar je čisto nasprotje sindikalne akcije in zakaj. Ne? Zaradi nekega pač kapitalističnega cilja, da bodo te naši sedeli zraven z temi največjimi za tisto mizo in tam čakali na drobtinice. Ne? In s tem svojim ekonomizmom in euroatlanticizmom, kaj paste, ki ne pravim, da je to subjektivna njihova slabost, ne pravim to pomankanje pameti ali pa česa tazga. To je proces, ki se je zgodil v resnici v celem svetu, bolj kot ne, ne. Ampak v tem konkretnem primeru so se s tem odžagali vejo, na kateri so sedeli. Zakaj? Zato, ker v sedanji Evropski uniji tak socialno-demokratski kapitalizem, kot so se oni skupaj z drugimi razredi izborili, ni več mogoč. In zato ni čudno, da je z podreditvijo Evropskemu centru ta prvotni razredni blok restauracije razpadil, ker so propadli njegovi ekonomski stebri. Vi v EU ne morete omejevati, ne vem, tokov kapitala ali pa se iti razvojno politiko v gospodarstvu. Denarna politika, ki jo ima ECB, je dobesedno nasprotje tega, kar so prej Ribnikar in Menzinger in te pač na Banki Slovenije uveljavili. S tem je pa nacionalna frakcija
kapitalističnega razreda, ki je bila glavni razred v tem bloku, izgubila politične vzvode, zdaj v krizi, ne, po letu 2008, pa še velik del ekonomske osnove, ki jo je imela, zato, ker so padle cele panoge, recimo gradbeništvo, kjer so bili noter, ali pa so bile preprodane tujemu kapitalu. Ne. Vemo tudi, da EU močno omejuje tudi fiskalno politiko, to blokira ali pa še bo blokiralo slej ko prej razvoj socialne države in to pa ogroža seveda interes, tudi čisto materialni interes večine frakcij novega malomeščanstva, z izjemo verjetno politične birokracije in represivnih aparatov. Te so pa zdaj v eni nove funkciji, oni zdaj v Sloveniji neposredno izvršujejo politiko Evropskega centra, ni se več treba ozirati na delovne ljudi, kaj dost, ne, pa niti na to božazno politiko, ki se gre več v parlamentu, ne, tisti, ki smo tam noter bili, tisti, ki ste še, to vidite, ne, pač tam je agenda. In mu agendo pa šturajo, ministri se menajo in delajo te stvari, pika, tam ni kaj dost, ne. Mislim, nekateri so mogoče edini dodatek, ki ga dajo te izvoljenci, je samo ta, da so celo nadušeni zaradi teh ukrepov. Ne? In so, jasno, morajo kazati to nadušene, zato da so na naslednjih volitvah pač izvoljeni. Ampak ne, kakršen okol odpora temu pa seveda ni več. Ne? Veste, ne pozabiti, ta birokracija je dosega recimo opis fiskalnega pravila ustava, ne? In to strožjega kot evropsko. Ne? In to, če še ni zdaj, bo pa sve ko prej, ne, sej, paste, že zdaj se izgovarja, še svoj Šarec govori, mogli bi premisliti o tem, pripozni si model. Dve tretjini rabiš za prvič, vemo, da to ni nekaj cilj, ne, to je pač, on lahko to reče, ker ga naš stane, ampak dve tretjini glasov rabite, ne, pa ni šans. Ali pa ne vem, spomnite se, da so tudi prepovedali referendum, ne, ki je bil pomemben za sindikalni borbeno urodje, ne, in bi lahko jim delali težave, ne. Skratka, te čisto božazno demokratične standarde so začeli odpravljati. Vemo tudi, kako so vodili proces socializacije privatnih izgub v krizi. Ne? Slabo banko, blazni dokapitaliziranje bank in potem razprodajo teh podržavnih bank in tudi podržavnih podjetij, ki so bila prenešena na to slabo banko. In zdaj imamo mi en nov razredni blok, v katerem je skupaj s to politično birokracijo nekaj, čemu rečemo z tujko kompradorska frakcija kapitalističnega razreda. To so izvajalci, domači izvajalci, če hočete kolaboranti, ki, torej menedžeri tujih podjetij, ki delajo pri nas, pa tudi lastniki in menedžeri tistih naših firm, ki so v družbeni ali pa mednarodni delitvi dela pač padle tako nizko, da so, lahko rečemo, samo še privesek ali pa podaljšek nekih tujih, ponovadi nemško-avstrijskih podjetij. Ne? In vse vi veste, kako njihova združenja zdaj neposredno, recimo, ne, z lastništvo medijev, kot je Delo in drugi, vse, so pač njihovi mediji, ne, širijo stališča kapitala iz centra in celo take čisto interesne stvari raznih zbornic ameriških in nemških, recimo pred volitvami. Ne? Verjetno se spomnite, oni so v bistvu celo kampanjo volilno okvirili okrog stroškov poslovanja in znižanje davkov na najvišje plače. To so postavili kot usodni problem in ves čas se je samo o tem diskutirali, ves čas se je samo o tem govorili. Skratka, oni postavljajo danes agendo. Mislim pa, da se temu bloku poleg že omenjenih, skratka, te kompradorske frakcije kapitalističnega razreda in politične birokracije pridružuje tudi klasično malo meščanstvo, torej veste, ta obrt, pa to malo podjetništvo, za katerega so davki realno glavni strošek, je nekonkurenčno že zato, ker je pač nek način tujek v visoko produktivni, socializirani produkciji kapitalistični, ne, in hkrati ima pa to upanje, ne, da bo na individualni način rešilo svoj problem s tem, da se bo povzpelo med kapitaliste, med male kapitaliste. Kaj so torej praktični nauki te naše analize? Mislim, da slovenski primer pokaže, da ta zasuk od socialdemokratskega ali pa korporativnega ali pa neokorporativnega kapitalizma, se počujem, zdaj sem začel že kar po tri tujke zraven dati, to nikoli ne dali. Bomo razčistili, če kaj ne bo jasno. Skratka, od ajte reč po tega mencingerjansko-socialdemokratskega kapitalizma k neoliberalnemu, ni bil nujna posledica ekonomskih gibanj, sicer so marsikaj pripomogla, ne, ampak v resnici je bil izid razrednih bojev. To velja tudi za Zahodno Evropo, kjer mi vemo,
da je bilo treba že od 70-ih let, je moral kapitalistični razred zlom delovsko gibanje. V Veliki Britaniji zlom fizično, ne? V tistih velikih štrajkih zlasti rudarjev in kakšnih drugih delavcev. Predvsem pa tudi jasno ideološko in politično, s tem, da je infiltriral svoje razredno stališče v socialdemokratske stranke, ne? Kar simbolizira tretja pot Tonyja Blaira v Britaniji ali pa Gerhard Schröder v Nemčiji, to vrstne figure imate pa pač pri nas posod, ne? Pri nas je to po celem svetu, pri nas je to Pahor v Ameriki, kjer je malo drugače to Clinton itd. itd. Ne? In tako kot v Zahodni Evropi so, upam, da sem to pokazal, sindikati in stranke, ki zastopajo novo malo meščanstvo in delovski razred, boje izgubile že na ideološki ravni, ker nimajo več lastnega razrednega stališča. One so zavzele tuje, nasprotno stališče kapitalističnega razreda in zato so se od takrat naprej interesi novega malo meščanstva in delovskega razreda uveljavljali samo, koliko so bili skladni z interesi delov kapitalističnega razreda in zelo majhnem obsegu. Ko pa je z neoliberalizmom v kapitalističnem razredu samem prevladala imperialistična frakcija, ne, je bilo konc tudi tega. Skratka, danes razvoj kapitalizma ne zagotavlja več rasti družbenega standarda, vsaj v večini držav, in kar pomeni, da je izgubil modernizacijski potencial, če ga je kolikor da je prej še imel. Mi se ukvarjamo tudi s parlamentarno politiko, oziroma nekateri od nas in naša organizacija, zato je zanimivo opaziti, da zmaga kapitalističnega razreda v ideološkem razrednem boju se odrazila tudi v redukciji vladajoče ideologije na zgolj dve stališči, liberalno in konzervativno. Oziroma, ja, to je pravo, ne? Vaša desna in kao konzervativno, levo liberalno in to je to. Namesto, ne, da bi bilo tako kot v normalni moderni družbi, še tretje stališče, stališče delovskega razreda, torej socialistično stališče. Mi smo danes v bistvu nekaj čim se vrnili v koncu 18. stoletja v Franciji, ne, kjer so po naključju tisti poslanci sedeli eni malo bolj levo, eni malo bolj desno, eni pa visoko gor, ki so bili najbolj radikalni mihodjari. Ne. Ampak, skratka, vrnili smo se na nek način v čas, ko stališče, ko delovski razred nima več avtonomnega političnega stališča, ne, kar je bilo isto takrat. Takrat se je delovsko gibanje, ki se je sicer že porajalo, ni še izlučilo ven iz splošno republikansko-demokratičnega stališča malo meščanstva in zato je bilo del levice. Ne? Tako kot danes v Ameriki, če berete, pač, ne? Kao problem tega Sandersa in te Warrenove je kao, da sta preveč skrajno liberalni. Ne? In se vredno sta res. Ne? Skratka, nista socialistična, oziroma oni tega ne znajo reči, ne? Ne vidijo več te razlike. In to ni samo njihova hiba, ne? V tem se izraža vladajoča ideologija in dejstvo, da delovski razred nima več avtonomnega političnega razrednega stališča in posledica je, da tudi njegove organizacije prevzemajo stališča kapitalističnega razreda ali kvečemo novega malomeščanstva, ki pa sta zainteresirana kvečemu za modernizacijo, ne, ki pa v osnovi ni protikapitalistična, ne pa za socializem. Še enkrat, modernizacija v širokem pomenu je razvoj industrijske, danes pa že tudi postindustrijske družbe v ekonomiji in svoboščin v meščanskih človeških pravic v politiki in ideologiji. Jaz vas ne želim prepričevati, da meščanska enakost ni boljša od predkapitalistične neenakosti, da ne bo kakšne pomote. In vas tudi ne prepričujem, da in se tudi zavedam, ne, da je recimo neenakost žensk, narodnosti, ras, LGBT skupnosti in podobno lahko zelo pomembna za vzdrževanje kapitalizma, zlasti v perifernih družbah, kjer so močni predkapitalistični produkcijski načini, ne, in je to vrstno upravljanje ljudi in ščuvanje drugih proti drugih izjemnega pomena, pa ne samo tam, vedno bolj tudi pri nas. Ne. In vem tudi to, ne, da boj za enakopravnost žensk, recimo, ne, ne samo žensk, ampak recimo, in temnopoltih ljudi, prehaja tudi že v boj za ekonomsko in družbeno enakost. Ne. Kot veste, ne, seveda, ko ljudje vidijo, da so lahko formalno enaki, bojo seveda začeli tudi zahtevati dejansko enakost. Ampak mi se moramo vse zavedati,
da razširitev formalne enakopravnosti ne ogroža kapitalizma kot takega, dejanska enakost po kapitalizmu ni mogoča. Zato pravim, te boji, ki so sicer pomembni, spadajo v proces modernizacije, ne v strogo rečeno stališče ali pa proces izgradnje socializma. Ne? Proces modernizacije pa, kot sem poskušal pokazati, pomeni po drugi strani praviloma širitev in poglabljanje kapitalističnih odnosov. Na srečo pa zgodovina delavskega in socialističnega gibanja kaže, dokazuje, da ni nujno tako, ne? Da lahko modernizacija poteka tudi v okviru izgradnje socializma, ampak pogoj za to pa je, da ima delovski razred samostojno stališče in da socialistično stališče, iskal sem izraz, kako bi to rekel, našel sem samo usrka, malo mešansko stališče modernizacije, ne pa narobe, ne? Da se mu odreče, da se odreče socialističnemu stališču v korist modernizacije, kar je trenutno situacija tudi v levih in po imenu vsaj socialističnih strankah. Gotovo bi bilo utopično misliti, da bo delovski razred spontano razvil socialistično stališče, organizacije in prakse. Ker danes imperialistična globalizacija delovski razred drobi. Ne? Že takrat ni spontano razvil takih stališč, ko je kapitalizem še združeval v resnici delavce, recimo pred 100 leti, ne, v fabriko, v panogo, ko je delal jih enake drugemu drugemu, ne, pač enake v razvrščenosti, ampak vse enake. Ne. Danes jih razdrobi z različnimi pravnimi oblikami, ki mi rečemo prekarno delo in tako naprej. Išče razlike v, ne vem, spolni usmerjenosti, barvi kože, ne vem čem, vse da bi jih pač nekako druge proti drugim uspel narediti. Ne. Skratka, jasno je, da delovstvo v takih okoliščinah obvladuje vladajoča ideologija zelo močno, in da seveda kar avtomatsko se iz tega ne bo razvil, ne smemo tega fetišizirati. Ampak po drugi strani pa ne smemo pozabiti, da razredni položaj novega malo meščanstva ne napeljuje na brezrazredno družbo. Ne. Res je, ni novo malo meščanstvo izkoriščevalski razred, je pa še vedno razred, ne, ki dokler gleda samo na svoj neposredni interes, vzdržuje razredno družbo. In ne samo kjer okolj razredno, kapitalistično razredno družbo. Poglejte samo organizacije, kjer to novo malo meščanstvo prevladuje. Ali pa poglejte sindikate, tako imenovane, ki jih ustanavlja. Ne? Recimo, na univerzi, tam so, to je organizacija, kjer so v večini. Kdo ima tam največjo plačo? Redni profesor, tisti, ki ima najnižjo delovno obveznost. In ta je tudi edini, ki je na nek način zaščiten pred konkurenco, ker je trajno izvoljen naziv. Samo ne treba zabaviti z pisanjem člankov, ne vem, kakšnimi sikri s točkami, on je rešen. Paste, ne, jaz smo napravili, da ni v redu tak položaj, ampak in razumem, da se poskuša zaščititi pred kapitalistično konkurenco, ampak to dela na cehovski način. V interesu mojstra, ne pa vajencev. Ne. In temu naš tovarni škodiš upravičeno pravi mandarinstvo. Ne? Ali pa pogledajte zdravniški sindikat, potem tak skrajni primer, ne? Ki brezobzirno, ne? Pa brezobzirno, res brezobzirno, ker gre za zdravi ljudi, ne? Uveljavlja privilegije, ampak ne zdravništvo kot celote, ampak zlasti tisti vrhuške zdravnikov ali pa zdravništva in se pri tem ne oziram na interese niti medicinskih sester, kamor je še koga nižji, in tudi ne na družbeni interes. Ne? In skratka, jaz se te odnosi, ki jih oni kao spontano proizvaja, to niso brezrazredni odnosi. Ne? Iz teh razrednih položajev in spontanih praks se ne da razviti neke socialistične ideologije. Poleg tega moramo povedati, da novo malomeščanstvo za to, da ohranja odnose neenakosti, je nagrajeno, če tako rečem, pač, ne, pa se je izborilo, določene privilegije, bodi si više plače, bodi si delo, ki ni življenjsko ogrožujoče, ne? Koliko pisarniških delavcev ima zaradi delovnih nesreč, ne? Vozniki se ubijajo, ne? Delavci na gradbiščih se ubijajo, itd. Ne? Ali pa ne vem, kdo mora delati na 50 stopinjah v vročem soncu, ali pa minus 10 pač, ne? Nema domeščani, ne? Razen, ok, mogoče zdravnik intervenira zunaj, itd. Ne? Cel kup statusnih, dohodkovnih in drugih privilegijev,
ki odtujuje ta razred od delavskega razreda in hkrati seveda ga tudi ne dela zainteresiranega za razvoj kakšne brezrazredne socialistične družbe. In ne pozabimo, da tudi v socializmu realnem so se žal te negativne lastnosti ohranile. Zato za konec ugotavljam in dajem kot tezo v razpravo, čeprav, ker mislim, da sem vendar že nekaj dokazal, ker če mi je pa zdaj ni rado vse tem času, mi pa sem verjetno nekje zgrešil, ali pa pač moje subjektivne zmožnosti ne zadoščajo temu. Še kar je pa po mojem vse eno objektivno dejstvo. Edini razred, ki zaradi objektivnega položaja je brez preostanka zainteresiran za odpravo kapitalizma oziroma razredne družbe nasploh je delavski razred. Ker je ta edini poleg medstva, ki z prehodom v brezrazredno družbo ne more izgubiti ničesar, kot bi rekel Marx, razen svojih okolov. Nima nobenega privilegija, ker je parja v tem sistemu, najnižji tam in enostavno je zato nekdo, ki je po logiki stvari objektivno najbolj zainteresiran za brezrazredno družbo. Zato je treba socialistični nadzor graditi z vidika teh dveh razredov. Jaz te teze seveda prav veliko razvijati zdaj ne morem več, ker končujemo, ampak bom rekel samo še to. Mi moramo v programu in v praksi krepiti tiste elemente, tiste prvine, ki so vezane na interes delavskega razreda in moramo na te interese delovskega razreda vezati tudi druge interese in tudi njihove legitimne zahteve po enakopravnosti, enakosti itd. itd. Ne pa na robe, razumete? Ne smemo delati to, kar večina strank počne, da enostavno se je znebila kakršnekoli delovskega razrednega stališča in je potem seveda to praznilo, ki je jasno nastala in problem razlike do ostalih konzervativnih neoliberalnih strank rešvala ali pa mašila s tem, da se je ozelenila, pa da je postala bolj dovzetna do raznih manjšin in podobno, ne? Kar mi ljudje bolj slabo uspela, če pogledate njihove volilne in siceršne rezultate v teh klasičnih državah kot je Nemčija. Skratka, ne to, mi moramo vezati, mi moramo najdeti artikulacijo med stališčem delovskega razreda in legitimnimi zahtevami interesi teh drugih razredov. Mislim, da to ni neizvedljivo daleč od tega, celo konjunktura trenutne okoliščine delajo v tej smeri, namreč interesi tiste frakcije, ki je prevladala v kapitalističnem razredu tako v svetu kot pri nas, kot v večini držav perifernih, torej imperialistične frakcije, bodi se tista iz centra, ki ima kapital druge, bodi se tista iz periferije, ki služi tujemu kapitalu, ne? Njihovi interesi, kot smo videli, blokirajo modernizacijo, onemogočajo razvoj družbe okrog kakršnega kol smiselnega zadovoljevanja človeških ali pa družbenih potreb. To ljudje čutijo, to jih zdaj revoltira, če tudi ne vedo zakaj, če tudi ne znajo mogoče artikulirati. Ergo v teh okoliščinah, po mojem, ni nemogoče, oziroma bi mora biti vsaj možno, če ne že izvedljivo, da prepričamo malo moščanstvo, ki je v resnici smo na nek način objektivno glavna večina nas in tudi večina našega članstva, pa vredno tudi glavnem tisti, ki nas volijo, da če se držijo kapitalistov in buržoaznih ideologij, delajo proti sebi. To mu moramo dopovedati, ne pa recimo prevzemati njegovih ideoloških predstav in iluzij, ki spadajo v, kot rečeno, stališče, proces modernizacije, ne pa v naš socialistični projekt.